pravi u ploščicu Jeseničani u novom napadu s igralcem Man. To je sada i Krajnc proti Razingarju i gol, 3-0. 3-0 igralcem Man je zadel Tomaš Razingar v 30. minuti srečanja. Njegov tretji gol v končnici tega državnega prvenstva in Jesenice so na pragu nove zmage. 3-0 torej vodstvo Jeseničanov. Takole je Razingar izkoristil podajo soigralca in dosegel tretji gol za svoje moštvo. Podajalec je bil Krajnc. Krajncu je to sedaj že tretja podaja v končnici tega državnega prvenstva. Tam sta se skočila v lase Groznik in pa Mlinarec, nekdanja soigralca. Tretji zadetek za Krono Jesenice. Podajalca igrala številko 22, Marcel Rodman. Ker igrala številko 28, Aleš Krajnc. Gol pa je dosegel igrala številko 9, Tomaš. Groznik je torej izključen, kakšno kazen si bo priboril tudi Mlinarec.